Živjo, jaz sem Lucija iz Instagram profila 1000 ur zunaj. Danes se bova z Zdravkom Lidlom igrala na snegu. Izdelala bova snežni tobogan, po katerem bova spuščala plastenke vode. Za to aktivnost morate poiskati hrib ali pa večji kup snega. Potem pa z rokami ali pa s pomočjo lopatk izdelate tobogan, tako da izdolbete v sneg drčo. Na toboganu potem izdelamo še različne skoke ali pa tunelčke. Lahko ga okrasimo z vejicami in storži, da je pot plastenke po toboganu še bolj zabavna. Ko pa smo že ravno pri teptanju snega, v sneg lahko z nogami poteptamo potko v obliki spirale ali labirinta. Potem pa tečemo po tej potki, brez da stopimo v cel sneg. Držim pesti, da čim prej pade sneg tudi pri vas.